Poslušalke in poslušalci, gledalke in gledalci, torej tudi na Facebook kanalu Radio Koper, dober dan iz studija Hendrix. Danes v njem gostimo dolenjsko umetnico, magistrico primerjalne književnosti ter študentko doktorskega študija humanistika in družboslovja na Ljubljanski filozofski fakulteti, zmagovalko Kantfesta leta 2018. Pred tremi leti je bila tule pri nas in predstavila svoj album Sinonim za mojo mladost. In predlani je izšla pesniška zbirka Prtljaga, predlani biografija Amy Winehouse, tudi morda o njej kakšno besedo v nadaljevanju in tik pred koncem lanskega leta album z naslovom Samote. Ona je Sandra Erpe. Živjo, Sandra. Živjo. Mimo grede, Erpe, odkot je ta primek? Naj bi bil francoski, ampak iz naše družine se ni nikoli zares nihče ukvarjal s tem. Aha, ne poznaš drevesa? Žal ne. Dobro. Ti je bilo težko priti iz tega mehurčka na morje? Ali je bilo to pravzaprav ena taka odrešitev, recimo današnja? Absolutna odrešitev. Ja. Super mi je bilo, no. Dobro. Všeč mi je bilo, ko si enkrat rekla, jaz sem sicer pianistka, ne, ampak ker klavire nisem mogla vzeti sabo, sem se naučila kitaro. To je bilo pa že kar nekaj let nazaj. Po moje bi moglo biti 5 let nazaj. Vem, kje sem to rekla. Ja, za klavirjem se počutim bolj domače, ker ga dlje časa igram, mogoče, ampak kitara pa je bolj praktična, no, to je čisto logična posledica. No. Je pa pomembna v tvoji muziki, se vidi predvsem vokalna interpretacija, ne? Ja, poskušam se z leti če dalje bolj osredotočati na njo. Aha. Pa si se učila klavirja formalno? Ja, klavirja sem se učila v nižji glasbeni šoli. Katero boš začela danes, današnji nastop? Začela bom pa skladbo Sedeš ob oknu. Eno izmed starih hitov, recimo temu. Odlična napoved. Od stvari, ki jih ne moreš pozabiti, do reči, ki se jih komaj da spominjaš, se luči, kar ne pustijo ugasniti. Nečesa je vse manj, izginja, od visečih jutr pretesnih steklenic, do tistega, ki še ostaja zamolčan. Spomin je pač nadležen ptič. Ko se svetloba komaj plazi van, sedeš v oknu z nikomer, prosim, čeprav ne vem, kako to gre. Sedeš v oknu z nikomer, prosim, na vse se navadiš, le na samoto. Ne. Od nečesa, kar stoji v njegovih hlačah, do vonja po obupu in bližini, mokra ženska žene hlini, slina streče in se glasno posveti v dolbini. Od frenka na bežigrajskih tleh in dima, do odločnih gest, ki tvorijo moj rim. Čeprav iskrena hvala, se v prazni posteli zbudim. On odhaja in jaz za njim. Sedeš ob oknu z nikomer, prosim, čeprav ne vem, kako to gre.
sedeš ob oknu s nikomer, prosim, na vse se navadiš, le na samoto. Kdo bo zdaj odpiral kozarce za vlaganje in hodil ven na cigaret? Kdo bo z mano osivel in štel še preostanek let? Sedeš ob oknu s nikomer, prosim, na vse se navadiš, le na samoto. Ne. Sandra Erpe na oltarju Radia Koper, danes torej v studiu Hendrix v tednu kulture. Sandra, album Samote je aktualni album, o katerem bova še kakšno rekla danes. Za ene je samota blagoslov, za ene pekel. Kako ti razmišljaš o tem? Obstajajo nekakšne podzvrsti samote, bi jaz temu rekla. Samota, samost, osamljenost. Ne? In predvsem bi rekla, da se to razlikuje. Ne? Samota kot taka, jaz jo dojemam pozitivno. Da imaš to možnost, da se odmakneš od vsega in se ob tem počutiš dobro. Veš, kaj te bom vprašal? Kaj so to ozvočeni spomini ali je to ne vem, eno tako ozvočenje namišljenih popotovanj? Pravzaprav gre za predelavo nekih doživeti, tako. Ker to vedno imam to težavo pri ploščah, pri glasbi, pri vseh izdelkih nasploh, da od časa, ko so nastali, pa do časa, ko pride do prezentacije, mine milijarda let, ne. Jaz sem hotel reči stoletje. Ja. Tako, ja. To je še več. Ja. Tako, v bistvu gre za neke tematike, neke dogodke, neke doživljaje, ki sem jih mogla takrat, ko sem to pisala, na tak ali pa drugačen način predelati. Ne? Od dialoga z nekimi avtori, ki so meni ljubi, do ljubezni, ki je klišejski motiv nas vseh verjetno, do mogoče neke družbeno-kritične note in tako naprej. Preprosto samo soočenje z vsem tem. Bi lahko rekla temu samoterapija, pravzaprav? Ja, lahko bi, ampak če to počneš v ta namen, mislim, da to ostaja načeloma v predalu. Ni to moj osnovni namen. Ja, čeprav po drugi strani, no, ko tako razmišljam, ne v tem primeru, ampak kakorkoli. Dobro. Še kaj me zanima, prej sem naštel nekaj tvojih titul, ne? A ti ta študij primerjalne književnosti pomaga pri pisanju besedil? Sem dobila že kar nekajkrat to vprašanje. Predvsem mi ne pomenijo tej nazivi. Dobro, to mi je jasno. Ne, študij me je seznano z različnimi, bi rekla, spremico, kot te zgodovina z nekimi dogodki, ne, z različnimi avtori, z različnimi tehnikami in tako. Mogoče ne neposredno, posredno pa gotovo. No. Pisala sem že prej, preden sem se upisala na študij, ampak ne vem, kaj smatramo kot tisto dotično točko, kjer se smatra, da si pa zdaj
postal ustvarjalec. Ne? No, te bom vprašal pravzaprav nekoliko kasneje, kdaj si začutila to, da morda kdaj boš ustvarjalka. Greva glasbi, katera bo naslednja? Parkirna mesta. S vsakim dnem postajaš tujec, ko bi se morala vsem bolj poznati. Pa saj čakam, da se spremeniš, a je težko, če silo vlečem, ko ti stojiš. Ladja s dvema kapitanoma, sva sploh kdaj plula skupaj. Le krmilo si puliva iz rok, vsak ima svoj zemljevid, iz grobih besed uperjen lok. Veš, da bi solzami buntoni v ocean, če ne bi kot parkirna mesta blokom v Ljubljan. Po tihim snegom izginila. Dražva miljiva leta in si pod nosi ljujeva jokave pesmi. Kar naju še prepleta, pretepem ponos, kdo bo v steklenih čevlih in kdo bos. Veš, da bi solzami potoni v ocean, če ne bi kot parkirna mesta pred blokom v ostal povešen spomin, kozarec moj, tonik in džin, z nekom, ki ga še ne poznam, v najetem stanovanju, brez strasti in dram. Se bo misel priplazila, kaj vse sva zamudila in jeno bo nosilo tvoje oči in tvoje dlani in ti kod raste lase. In ko boš s roko v roki z njenimi otroki, če se povabljen, strego moj pogled, bo solzami potonil ocean, ker sva kot parkirna mesta pred blokom v vsakim dnem postaješ tujec. Lepo. Hvala. Sandra Erpe v studiu Henriks, v kulturnem tednu smo rekli.
parkirna mesta v Ljubljani, kako je Dolenki v Ljubljani, ponavadi je ta Ljubljana zelo, zelo daleč. Kaj te je sploh pripeljalo gor? Študij. Aha, jasno. Zakaj si ostala? Ker še nisi končala? Ne. Sprva sem se počutila v Ljubljani kot tujec, čeprav naša država ni velika. Potem mi je prirasla k srcu, zdaj pa spet prihaja moment, ko bi se rada malo umaknila, ko bi spet rada šla ven. Ostala sem dokler mi je bilo v redu, zdaj pa počas pač prihaja čas za spremembe. Prej sem nekaj omenil, vem, da si bila že od malih nog muzikalna. Pa ne samo muzikalna, tudi umetniško navdahnjena. Kdaj si pri sebi začutila to? Jaz sem vedno rada brala, že kot otrok. In sem v bistvu začela, kaj pa vem, ko sem bila stara 7-8, pisati te kratke šaljive pesmice. Nisem niti razmišljala o tem, to me je pa ciljno zabavalo. Na tematiko vse družine, vse bližnje in daljne žlahte in tako dalje. Ne? Tako da v nekem smislu se je vse začelo pač takrat, ampak tega nisem jemala resno, kako bi rekla temu. Z glasbo sem pa začela čist po naključju in sicer mislim, da tudi prvi, drugi razred, ko sem zbirala takole v takem listku tele kroške v osnovni šoli je bil eden izmed njih pevski zbor. In tako se je začelo, no. Mi je v bistvu oči predlagal. Jaz niti nisem vedela, kaj bi me zanimalo. Tako da, Dobro, zdaj si miks vsega tega, ne? Zdaj si miks torej književnice, torej pisateljice, pesnice, smo rekli, glasbenice. Jaz si zelo nerada nadevam te titule, ker se mi to zdi zelo nehvaležno. Lepo se mi zdi, če me kdo drug tako nazove, ampak mislim, da se bom sama se počutila šele morda čez desetletja legitimno, da bi se okronala s tem. Če pa bi se že mogla, s čim bi se pa najraje z besedo avtorica. V resnici nisem šolana vokalistka, niti ne bi rekla, da sem pisateljica, niti inštrumenti so pravzaprav sem neko orodje, s katerim delam glasbo. Nisem tako vešča tega, no. Videli smo te na talentih, mislim, da si bila takrat stara 21, 22 let in tako naprej. Predvsem, veš, kaj te želim vprašati tole, ker si marsikaj napisala tudi takrat, ne? Je z leti lažje ali težje ustvarjati? Dobro vprašanje. Jaz bi rekla, da je mogoče težje. Več stvari poznaš, vidiš, koliko se še mar za naučiti, kaj vse ni bilo dobro, kar si naredil. In koliko vsega tega ni bilo dobro, ne? Ne bi rekla, da pišem o istih rečeh. Bolj gre za to tudi na tej novi plati, da so tukaj spet stare skladbe, ne? To niso moje trenutne misli, ne? Kaj težko. Moje trenutne misli so nekaj, kar zdaj še ne moram prezentirati, ne? Rab preteč nekaj časa, da ko nastopiš s temi rečmi, da jih predelaš, kot si rekla. Tako, da ne jokar za mikrofonom. In s tem mislim, res dobesedno jokaš. Ne? Moraš imeti, vsaj po moje, neko... Distanco. Tako, vsaj malo, ne? Ne preveč. Ampak jaz mislim, da je teže, ker se vse bolj in bolj obremenjuješ. Veš, kaj so tvoje pomankljivosti. Na začetku pa po drugi strani so pa druge težave, ne? Večje težave s tremo, nisi navajen odrov, kakor si prej rekel, talenti, velikih odrov, velike publike, to je nekaj, kar te šokira. Mene je šokiralo. Vsako obdobje ima pač svoj izziv, ne. Okay.
Katera bo naslednja? Prostor za dihanje, aha, ki je sicer tudi stara skladba, ampak sem jo z določenimi, recimo temu, besednimi twisti malo aktualizirala. Boš sedla za klavir? Bom, ja. Čakaj, pridržim kitaro. Hvala. Pomlad, ki se zatika za krošnje dreves, kot večer, ki ni za šalo in ne za res. Kot obris tišine, ki obstane za odejo, kot obljube, ki ničesar več ne povejo. Brez nepotrebnih barv in nespametne potrate, brez porabljenih besed, ki spreminjam v zlate. Svoboda, svoboda z nevidnimi očmi, ki tisto, kar se neizogibno kruši, zaduši. Sekunde naj odšteva najhitrejša ura, vsa gib naj skriva zgodba, da bi se vprašal, je sploh še kje, kaj je prostora za dihanje. Svoj obraz skri med rdeče vino, med vsak dan, med vsak dan in med sivino. Sandra, hvala. Poslušalke in poslušalce, ni še konec. Sandra bo zaigrala še eno. Sva rekla, torej ne še dve, temveč še eno. Še kaj te bom vprašal. Nekako se zdi, da je lažje pisati, ko so zgodbe težke. Ne? Kako je s tabo pri tebi? Bolje črpaš iz negativnih zgodb, odprtih ran ali iz pozitivnih izkušenj? Žal iz negativnih. Zakaj žal? Bi rada včasih mogoče spravila na nek plošček ali pa nek spomin spravila tudi kaj pozitivnega. Ampak me to preprosto ne... mogoče ne inspirira tuk. Aha. A si morda ravno zaradi tega izbrala biografijo Amy Winehouse za, torej, naj povem poslušalkam in poslušalcem, pred dvema letoma si izdala te biografijo, ki ti sicer ne rečeš biografija, temveč nekako drugače si to profilirala. Ja,
temu ne rečem biografija zaradi tega, ker nisem v poziciji, ko bi imela dostop do ljudi, ki bi mi mogoče dal podatke, ki bi jih potrebovala za kaj takšnega in gre v bistvu bolj za interpretacijo skladb in tako. No. Si magistrica primerjalne književnosti, se rekel prej, kako ti uspe skockati sploh v tem obdobju, ne, vse to, torej delo, življenje, glasbo, mamica si, če se ne motim, ker si umetnica, se mi zdi, da ti mora biti to zelo težko. Biti vse to naenkrat. Težko je kolebati med vsemi temi vlogami. Ne da bi se počutil, da nekje eni ni zadoščeno. Ali pa da se na nekem področju ne potrudiš dovolj ali pa da mu ne posvečaš dovolj časa. Ne? To je tisto, kar je men težko manevriranje vsega tega. Nisem pa zdaj jaz prava oseba, da bi lahko odgovorila, ali mi to uspeva ali ne. Ne. Jasno. Moj notranji občutek je včasih, da mi ne. Se po njem sem te vprašal, po tem občutku. Kako doživljaš ta čas epidemije, prosim? Povej mi, ta čas, ki je sila negotov. Jaz sicer sem rada sama sabo in imam rada svoj mir. In sploh glede na to, me je zelo presenetla mogoče moja anksioznost glede tega, da pa zdaj smo prisiljeni biti sami sabo, ne? In zaprti in se ne socializirati z drugimi in tako. No. Ne, z vso to represijo, z vsemi temi ukrepi, kakorkoli je, mi ni pogodu in mi ni lahko, no. Mislim, čeprav se zdi najprej, da bo to šlo hitro mimo in da bi si mogli neki tazga vzeti kot razmislek za preupraševanje tega, kaj počnemo, kdo smo in tako dalje. Ne. Zdaj po enem letu tega pa počas pač ratuje preprosto dovolj. Dobro. Načrti? Sva namreč že tam? Načrti. Kaj pa vem, rada bi si vzela nekaj časa za... Rada bi naredila korak nazaj, da lahko naredim potem mogoče tri naprej. Če to apliciram na skoraj vse aspekte svojega življenja, na ustvarjalnega, na vseeno, pravzaprav. Uh-huh. Sem malenkost odmika tega bi si želela. No. Pa si optimistka? Mislim, da po vsem tem pa lahko sklepamo, da ne. Sem bolj črno gledal v resnici. No. Ok. Imaš še rdeč bicikl? Rdeč bicikl so mi pa ukradli. Uf. Rdeč bicikl so mi pa ukradli, tako da ne, zdaj imam črnega. Dobro. Ja. Odlična ideja. Za koga? Da ti podari rdečega ali pa ti ga saj črnega prebarva, ne da? Kar naj bo tak, naj bo kot tak. Je. Ja, s teboj v koraku pravzaprav. Poslušalke in poslušalci, z nami je bila Sandra Erpe. Krasne stvari delaš, Sandra. No, hvala. Ne daj se je zapisal tebi, če se ne motim, tvoj veliki fan Jani Kovačič. Vse dobro ti želimo v imenu naše ekipe. Najlepša hvala. Preden bomo slišali še eno, oziroma še zadnjo tvojo skladbo, naj se zahvalim tudi tehnični podpori, Kseniji Kos, Tadej Tadič je bil v kombiju, Davor in Lovrečič in Andrej Stupar je poskrbel za stream. Videli boste tudi neke fotografij v našem na našem Facebook kanalu, katera bo zadnja in zakaj zadnja? Oziroma, zakaj prav ta? Zadnja bo pa Španski bezeg. Izbrala sem jo za zadnjo, zato ker je najmlajša med skladbami in mi je mogoče zaradi tega tudi
najbližje. Okay. Hvala še enkrat, ker si prišla. Enako, hvala za vabilo. Lahko te nagradim svojim svetlim telesom, čeprav ti iz oči pada španski bezak, čeprav ti makajo dlani, ti lahko posodim temi svojo bledo zaveso, čeprav ti iz oči pada španski bezak, čeprav ne berem vseh strani, te lahko pomočim v ognje svojo mehko predajo, čeprav ti iz oči pada španski bezak, čeprav se že da ni in zaspi. Obutal popotne čevlje, ki še niso videli poti. In niso vedeli, da se je dan narisal. Le na pol, le na pol, le na pol. Lahko te nagradim, ko iz mene pljuva noč, iz oči pada španski bezak, čeprav ti manjkajo dlani, ti lahko posodim krik, ki ga nihče ne sliši, čeprav ti iz oči pada španski bezak, čeprav ne berem vseh strani, te lahko pomočim toplo, toplo mrtvo močvirje, čeprav ti iz oči pada španski bezak, čeprav se že da ni in zaspi. Obutal popotne čevlje, ki še niso videli poti. In niso vedeli, da se je dan